slovenske vožnice. Hvala, malo besed se veliko težo. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu kot desetega princa vegana turniškega premenitega turna in bažesina. Res, ko sem poslušal te vaše zvonce, mi je zastal dih in nekaj časa sem štel, pa sem prišel do številke 250, tako da mislim, da vas je več kot 300. Želim, da kljub temu snegu, ki nas nekako pozdravlja iz neba, da držite to tradicijo še naprej tu pri Zokiju in se vsako leto zberete kljub mrazu in zimu, ki je letos vam vas nič ni stavilo. Prišli ste s temi zvonci, kajti iz vas se zdaj kladi, kot bi bili biti tisti ogen in vi z temi zvonci dajete neki čar in žar in to energijo, ki bo se jo dajali vseh te 22 dni. Zato vam želim, da se ne zmorite in to tradicijo držite naprej. Danes ste brez kap, ampak jutri boste opravljali to poslanstvo, na tem Ptujskem polju in okolici. Zato vam želim, bolite zdravi do konca vašega.